Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, humana, ars humana. Jože Snoj je svojo zadnjo knjigo dokončal manj kot dva tedna pred smrtjo. Pisal jo je, ko ni mogel početi skoraj nič drugega. Neuropatija mu je požrla mišično tkivo med prsti, nisi mogel zapeti gumba in dobro prijeti žlice, ko mu je lahko z roko nesel kozarec s kustom, ukrivilo mu je prste, nazadnje je tipkal z dvema ukrivljenima, piše v spremni besedi njegov sin Vid, ki poudarja, da je bilo brez dvoma pisanje, kar ga je držalo pri življenju. Delo je avtobiografija, ki je napisana na smrtni postelji. Dr. Edvard Kovač, kako ste v luči tega, kako je Snoj pisal to svoje zadnje delo, brali knjigo Očetov sin, sin očetov na novo o Bogu? Res je, ko nekdo odhaja, želi še zadnjimi močmi ponovno povedati tisto, kar življenju ni uspel. Pravzaprav je ta občutek neke nedovršenosti, da še ni vsega zapel, vsega izgovoril, pravzaprav last vsakega umetnika. Vemo, da je veliki virtuoz na violini Nikolaj Paganini dejal pred smrtjo, umrl bom, pa še nisem izvežval četrtega prsta. Se pravi, vedno je ostalo, da najlepše čudovite še ni izrekel. In vidimo, da je to prav ob koncu, ko piše tudi zadnje strani svoje knjige, skoraj da je cla in se vrača v tisto otroštvo, s katerim nikoli ni obračunal svoje grenkobe, se nikoli ni tega osvobodil, še enkrat izgovarja svojo bolečino in zahteva svojemu srcu, da je pristen. In to se mi zdi pravzaprav najlepše, da človek takrat, ko odhaja, je zopet otrok, je tisti najlepše srce, ki ga ima v sebi, zopet zapoje in svojim dragim pove tisto, kar je nosil vse življenje in kar jim je vse življenje želel izreči in zdaj na koncu ponovno poizkuša. Kdaj ste se vi nazadnje srečali z Jožetom Snojem? Kakšna so bila vaša srečanja z njim? Jaz sem se srečeval zadnja leta pri njem, ko ni več hodil v družbo, tudi ko ni več bil, se udeleževal pisateljskih srečanj, pisateljske družbe. Takrat sem ga na domu kdaj obiskoval in sva nekako govorila. In ponovno v sebi sva premlevala tisto vprašanje neizrekljivosti. Reko tisto, kar je pač povedal v začetku svoje knjige, prvi del vemo, so pesmi, ki pravi na 31. strani blagoslovljen, ki prihajaš v imenu nikogar od nikogar. To je strašno zanimivo, ker na eni strani vidimo tukaj dikcijo ali izraz velikega duhovnika Zaharije, ki zapoje pozdrav svojemu sinku Janezu Krstniku, blagoslovljen, ki prihajaš, on svetopisom pravi v imenu Gospodove za pesnika Jožeta Snoja, pa ta Gospod mu je neznanec, se pravi tisti, ki je neizrekljiv, stalno hoče poudarjati, da največ gorja v 20. stoletju so naredili veliki ideali, ki so se konkretizirali tudi v kak objekt ali predmet ali kakšno ideologijo. Zato se je sam najbolj varoval te ideologije in mu je bila blizu negativna teologija, tista neizrekljiva in da bo najbliže Bogu ali najbliže večnosti in najbliže neskončne ljubezni takrat, ko bo
priznal, da vse tisto, kar je rekel, vse tisto, kar je izgovoril, je ničevo, tudi senca ni prave svetlove. Zanimivo se mi zdi to, kar pravite, da ste se srečevali z Jožetom Snojem v teh zadnjih letih, ne, ko je se zadrževal bolj v okolju svojega doma. Vi imate neko podobo Jožeta Snoja v teh zadnjih letih, zdaj pa ste dobili tudi podobo skozi to knjigo, ne, v katero je preliv svojega duha. Ali ste tega duha slutili v teh srečevanjih, ali pa ste zdaj mogoče na novo odkrili Jožeta Snoja skozi to njegovo knjigo? Eno in drugo. Se pravi, to je vsekakor on, a ne? To je tekstno kritično, lahko rečemo, to so njegove pristne besede. Nisem vedel, ko sem to prebral, da je otroštvo tako živo v njemu, a ne? In da iz njega venomer črpa. Jaz sem mislil, da je preko premišljevanja, preko prijateljev z Nove revije, tako kakor je pisal v znameniti 57. številki Nove revije, ker je predstavil kristjana, tistega kristjana, ki se odloča za samostojno pot, osebnostno pot. Ampak zdaj sem videl, da je ta osebnostna pot, da je Bog vendar nekaj drugega, kakor tisto, kar ga je učil slovenski janzenizem. Sem videl, da ta tlev vedno v njema, ne, in da je potem preko moderne teološke misli, pa tudi preko negativne teologije, ki sem jo omenil, samo našel potrditev tistega, kar je slutila njegova otroška duša. To je na eni strani. Bi pa rad še omenil, da sem ga poznal tudi osebno, ampak ne tako osebno intimno, ampak v osebnih prijateljskih krogih, kajti moramo reči, da še pred osamosvojitvijo Slovenije je Jožef Snoj pripadal tako imenovanemu trnovskemu krogu, ki so se zbirali okrog duhovnika Janeza Pogačnika, ki je bil prijatelj Nove revije in je bil zelo svetal, zelo odprt in je bil hvaležen Jožetu Snoju za vsako kritično misel. Ampak v teh naših pogovorih se je prepletala nasploh širša slovenska kultura, širša slovenska družbena javnost, pa tudi širša, bomo rekli, cerkvenost. Ne? Ampak tudi v teh pogovorih je vedno Jože zahteval, da se mu pozna tisti status, ne, samostojnega mislica in da vedno si dovolil oziroma zahteval, izprosil in tudi dobil uveljavitev svoje besede, da pa on čuti drugače. In ravno zato je šlo, a ne, smo čutili, da vedno iskal svojo pot, iskati drugače in pri tem se mi zdi, me je stalno spominjal na Edvarda Kozbeka, ki je tudi tvegal v bohinjskih tednih, je o tem govoril o heretični misli, kako heretična misel vedno nasprotuje ideologiji in prav se mi zdi, da to narekovajo heretično misel, ki je pa pomenila misel pristnosti ali pa globje etičnosti, je pa Jožef Snoj vedno zagovarjal tudi v našem, lahko rečem, trnovskem krogu. Snojeva zadnja knjiga je nekaj posebnega tudi po formi, začne se s pesmimi, ki jih je za skoraj da majhno pesniško zbirko, sledi prozni del, na trenutke Snoj celo slika z besedami. Kako brati to njegovo knjigo? Pesnik vidi, da lahko poda svojo pot iskanja resnice, samo na celosten način. In celosten je večjih smislih. A ne? Poznamo ga kot izvrstnega romanopisca, kakšna tema se mu tukaj ponovi. A ne? Kajti tudi njegovi romani so delno autobiografski. Ampak poleg tega cvetočega, bom rekel,
pa tudi na momente dialektalnega jezika, ki ga tudi najdemo v njegovih proznih tekstih, pa je predvsem pesnik. In pravzaprav v teh 47 stranih svojih pesmih je povedal že vse, vendar predvsem na zahtev način. Se pravi, tisti, ki bo razumel njegovo pesen, je sam pesnik, ne? Se pravi, prebuja pesniško dušo. In potem v proznem tekstu pa govori v svojih reminiscencah ali v svojih osebno izpovednih doživetjih. Ampak vidite tudi ta, bomo rekli, ta kombinacija poezije in proze mu ni dovolj. Vidimo, da želi biti slikar. Zelo zanimivo je, da tudi kakšno misel nekako razporedi črke večkrat v obliki križa. Se pravi, da k temu bova najbolj še prišla pojmovanju njegovega križa in tako njegova proza in njegova poezija dobi tudi za bralca neko vizualno podobo. Bi pa še nekaj dodal, a ne? Ta njegova proza ne samo, da je po metaforah, po prispodobah zelo blizu, kdaj poeziji in včasih se nam zdi, da je pesem v prozi, ima tudi neko pojočnost in si večkrat dovoli tudi biti, kot pravim, dialektalen, dialektu, kaj pove, da bi izgovoril ali zapisal to zvočnost, kot človek bi rekel notno črtovje in če smem biti, a ne, takole, kakor so mi povedali njegovi otroci, a ne, njegova hči Zarika, ob smrti, en dan pred smrtjo, so se vsi njegovi dragi otroci zbrali ob njema. Ne? In vemo, da je Jože zelo rad zapel. Tudi v naši družbi, če smo šli kaj na izlet, je bil zato, da kaj zapojemo. Kaj ste peli? Slovenske narodne. Uh-huh. Ne? On je tukaj zelo spoštoval slovensko izročilo in bil prepričan, da slovenske narodne izražajo globino narodove duše. No in zadnja želja mu je bila, da bi v njegovi smrti otroci z njim zapeli. Zapeli in je rekel Zarika, najmlajši otrok. Kaj so pa zapeli? Katero pesem v koncu? Ali veste? Nis ne vprašal. Ne? Da je slovensko narodna, je rekel Zarika, ti začni, a ne? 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 In ono izbrala. Ja, takole. Vem, da je tudi rad pel tudi prek Murske, a ne? Ja. No, ampak pomembno se mi zdi tole, da sem ga jaz doživljal nekoliko, če smem reči, ravno ta trenutek, tale vpis in pa njegovo knjigo se mi zdelo, da je podoben kralju Davidu. Kralj David, vemo, je sestavljal psalme in jih je prepeval. In je tudi na dvoru kralja Saula bil kot harfista, ne, kot pevec. No in kar je pomembno je, da pesnik ve, a ne, da njegovo razmišljanje, pa tudi sam je bral Heideggera in bi rekel postmoderne filozofe, ampak vse to se mu je zdelo je slanje, ne moč. A ne. Raje je slave v pesmi, zato tudi napisal pesmi Bajanje o Bogu. Ne? Se pravi, na nek način je slanje o Bogu, pa vendar prepevanje o Bogu. Zato se mu je pesem zdela tisto najglobje sporočilo in če ne začutimo te poetičnosti ali te pesmi, najbolj zgrešimo tudi pomen njegove zadnje knjige.
Prisluhnimo zdaj odlomku iz uvoda v prozni del knjige Jožeta Snoja Očetov sin, sin očeto na novo o Bogu, v katerem avtor na nek način pojasni, zakaj piše svojo zadnjo knjigo. Ko napoči kriza poslednjih let se, če že prej ne, v človeku zbudi ali znova obudi prvo izmed poslednjih bivanskih vprašanj. Odkot in kam pelje njegova pot? Iz neovedenega v ponovno samo pozabo ali iz zemeljsko posnovljenega smrtnega žitja v neko nedoumno, večno trajajoče življenje? Verjeti ali ne verjeti je odgovor na to vprašanje. Kako in če sploh sem bil in sem torej veren? Umreti mi ni kaj posebno všeč, ko teče vode v grlo, nisi žejen, ampak umreti kot kristjan je milost, vseh privilegijev krona. Prijateljica smrt te povede v bivajoče, ki nikoli več ne mine. Je bom kdaj deležen? Sem je dovolj poln, da potonem vanjo? In kakšne bodo posledice, ko ne vem, koliko sem kristjana? Dr. Edvard Kovač, vprašanje, koliko sem kristjana, je vprašanje, na katerega ni odgovora. Nihče ne more reči, da je pravi kristjan, da je ideal ali pa da je vreden zveličanja in lahko v tem smislu v miru umre. Tako se ga zastavlja tudi Jože Snoj. Vsak kristjan si ga vendarle mora zastavljati, ne? Naj bi si ga zastavljal. Si pa to vprašanje seveda vsak človek lahko zastavi na svoj način, na drugačen način. In v načinu, kako se zastavlja kristjan to vprašanje, je čutiti tudi odgovor ali pa pričakovati odgovor. Kaj vse razberete v kontekstu Snojevega vprašanja v uvodu knjige, te njegove zadnje knjige? Gre vedno za tisto vprašanje, ali sem v polnosti človek, ali sem pristni človek, ali ne. No, on je vsekakor znotraj krščanske tradicije v polnosti bil človek ali v polnosti bil kristjan, samo Kristus sam, a ne. No, tukaj je blizu filozofu Friedrichu Nietzscheju, ki je dejal, da je edini pravi kristjan bil doslej Jezus, a ne, iz Nazareta. In zaradi tega so ga tudi usmrtili, ker niso prenesli, a ne, njegove prisnosti ali navzočnosti samega Bogavanja. No, ampak on sam čuti svojo nepokljenost, svojo nemoč, ne samo izrazo, ampak tudi v telesu in tudi njegovo hrpenenje po ljubezni, tolikšnost in sam čuti, da je to hrpenenje neusahljivo, neuresničeno. Ampak zato je prav, da, v tem, da se tem, k temu začetku njegovega proznega dela, njegove knjige, ko se sprašuje, da bi rad bil kristjan, je rad umrl kot kristjan, gremo dve strani nazaj, ker končuje svojo pesniško zbirko, s katero začenja svojo knjigo. Naslovil je s prvimi besedami: ne boš se ponovil nikoli več. Se pravi, da je živel enkratno izjemno milost, da je doživel enkratno skozi življenja in tukaj lahko pri njem prepoznamo Bernanosovo misel, dnevnik vaškega župnika, ki se končuje, pa kaj za to vse je milost. Se pravi, vse, kar je doživel, je pač milost, je prej kot milostni dar. In ne tako, glede na to, kako zahtevno je življenje. Ne? Tudi, a ne. Vsekakor, a ne. Tudi trpljenje, tudi stisko, tudi razočaranja. Vse je sprejel kot dar. In zdaj je prišel do tega, kot je rekel apostol Pavel, izročil sem vam tisto, kar sem prejel. On je prejel marsikaj, preizkušnjo, bolezen, tudi ponižanje, razočaranja. Ampak vse to je dar, da je poglabljal svojo misel, poglabljal svoj odnos z Bogom in razbijal tiste stereotipe, ki jih je prijel kot otroka, ne? In proti tem šablonam, stereotipam
stereotipom, temu jansenističnemu bogu, je protestirala njegova otroška duša in to je njegov duhovni testament, ki bi ga rad izročil svojim prijateljem. Ampak sam je tukaj skromen, kdo pa sem jaz? In v tej pesmi pravi, da je pravi istočen, mini mehurček, ja. Zdaj je konec, zdaj si mi istočen. Ne pravi, da je zlata posoda z večnim napitkom, daleč od tega, ne. Se pravi, mini mehurček, minulih milenijev ostajaš, ja. Ampak vseeno, kljub temu, da je milni mehurček, ki se je iztekal, pravi subjektom, ki je večem. Pravi subjekt napiše v latinščini, v treh presledkih, hoče povedati, dobesedno to pomeni, da je tisto spodaj, kar ga je vrglo naprej. Se pravi, da je bil zopet vržen v ta svet, a ne? Sam preklisam v svet, ampak da v tem svetu doživel tisto slutno, da bo večen. In ta večen je gotovo dar. To ponovno podarjam. Sam čuti, da ne bo gleden, sploh ne ve, kakšen kristjan je, to smo omenila. Sploh ne ve, kako je bil človek. Vedno se je bojeval za to pristnost. Kaj je uspel, sam ne more soditi. Ampak vendar je zaslutil, da bo večena. Ne? No in tukaj, verko, ta zadnja pesema, ne, se zopet približuje Kozbekovi pesmi molitev, a ne, ker Kozbek konča vekomaj ne bom nehal biti. A ne? Ampak ta biti, se mi zdi, biti je, ja, je dar. Se pravi, ta bit ali ta biti, da je, mu je bila podarjena. In preko te biti tega življenja je stopil v večnost. No in tukaj se mi zdi, da se približuje Kozbeku kot Kozbek. Edvard njegov oče, vemo, da je bil organist, a ne? In je bil tudi zakristan, je zvonil in ta biti ga Kozbeka spominja na slovenske zvonove, a ne? Ne smemo pozabiti, da Slovenci v tujini kaj si zaželijo. Ne samo, da bi videli še enkrat našo pokrajino, ampak da bi slišali naše zvonove. To je to bitje. Ne? In ti zvonovi, a ne, smo rekli, je Jožeta Snoja slovenska pesem. In ta slovenska pesem, to se mi zdi strašno lepo. A ne? Moj na nek način pesem večnosti, angelska pesem in s tem priznava, da je slovenska najglobja bit ali najglobja, kaj je človeku utrip njegovega srca, njegovega življenja, a pa njegova slutna je vendar, bomo rekli, religiozna. Če je rekel Tertulian, anima humana, kristjana est per naturalite, se pravi, krščanska duša po naravi, človeška duša je po naravi krščanska, bi lahko rekli za Snoja, da je rekel, da je slovenska duša po svoji naravi religiozna, hrepeneča po neskončnosti in da Slovenec, če je pristen, mora nekako pripeti v večnost. Religioznost Jožeta Snoja je prežeta z uporništvom. Tudi ko beremo knjigo, ne, iz nje razberemo, kaj vse je zavračal, janzenizem ali pa samoumevnost krščanstva. Se nekaj ste že povedali, pa vendarle, kako pa lahko zaslutimo skrivnost Snojeve vere? Iz česa je črpal vero? Lahko bi rekli, da se Jožetu Snoju pozna, da je bral sveto pismo, posebno preroške teme. A ne? No in na eni strani mu je otrok tisti prerok, otroška duša v njem, ki kriči in zahteva pristnost odnosa do Boga. In na drugi strani je pa odrašel mož, prerok, ki se zoprstavlja zopet tiste, ki so se polastili Boga, ki so se polastili resnice, ki so se polastili, bomo rekli, besede kot take, in zahteva novo pristnost. Tako bom lahko rekel, da je uporen v večjih smislih. A ne? Seveda,
v krogu nove revije, je tudi uporen zoper ostanke avtoritarnega vsaj režima, ki ni demokratičen in bo uporen do konca. Na drugi strani je tudi uporen znotraj cerkve, tudi na zadnjih straneh je uporen tudi do kakšne papeževe geste in se mu zdi, da mora tudi cerkev, zlasti pa zakramentalno življenje, biti dovolj prisno, upoštevati svobodo duha. In tu je imel Jožesnoj veliko težavo za ostanki janzenističnega krščanstva ali katolištva, ki je nam prišlo preko protestantske etike, kar je bilo zelo strogo. In s tem se nekako razlikuje ta od Edvarda Kozveka. Edvard Kozvek je poznal duhovnike, ki so bili blizu Slomškovemu duhu, ker je zmagovala prisna človeškost. Medtem pa ta Mokronok ali ta Dolenska je bila zelo boleča za Jožeta Snoja. Ja, kamor se je priselil, ne, iz Maribora. Ko so Nemci zasedli, so bili izgnani oziroma so pribegli na Dolensko, ne. No in seveda, te predstav mi nimamo, ampak spomnimo se, da veliki Friderik Baraga ni zdržal med jansenističnimi krajnci in pobegnil med indijance, Kaj želimo reči, to je bilo... Prav je bil zelo strok, ne, tudi Baraga, ampak strok do sebe, ne. Ja, takole, ampak zelo mil, prizanesljiv, Bil pa velik asket, ne? Ja, ampak vedel je, vidite, se to je stara krščanska tradicija, da človek sme pokorno nalagati sebi, biti do sebe zahtevan. No, ampak, če se povrma Jožetu Snoju, se pravi, je zahteval tudi pristno doživljanje zakramentov, da zakramenti niso, to so svete skrivnosti, to ni magična formula ali magični upred. In je zahteval to prisno doživljanje svetih skrivnosti znotraj zakramentalnega življenja. Ampak potem je še naslednja stvar in se mi zdi, da bil upornik tudi medosebnih odnosih. Da je tudi medosebnih odnosih bil najprej kritičen do sebe, da je priznal, da se ga ni zmožen, potem pa zahteval tudi, da prijateljstvo mora ostati prisno za vsako ceno in tudi, če vzame tveganje nase, da bi se zaradi prisnosti razdrlo. No in vse skupni imenovalec, pa je pri Jožetu Snoju zavest svobode. Mogoče premalo poudarjamo, ko govorimo o njegove religioznosti, o njegovem iskanju presežnosti, ravno ta zavest, da je podobno kakor pri Berdjajevu, ki ga je tudi poznal, ki ga je tudi bral, da je naša Bogu podobnost, vemo, Bog je ustvaril, kot pravi svetopismo, človeka po svoji podobi in podobnosti, da ta podobnost je zanj svoboda. No in da Bog tako ljubi svobodo in tako želi, da je človek svoboden, da s tem tvega tudi, da izgubi človeka. Zato tudi v prijateljstvu hoče biti pristen, svoboden tudi za ceno tveganja. No in seveda, tudi molitve, tudi pesništvo, tudi literature ni brez svobode. In tu si celo, veliko literarno vzame, veliko svobodo. Seveda, Jože Snoj kot pesnik je modernist in tu mu modern vers omogoča to svobodo. Ampak tukaj vidimo v proznem tekstu gre še za veliko literarno svobodo, da menjava poezijo in prozo, da menjava literarni jezik in z dialektalnim, da preko prav ima neologizme, se pravi nove izraze, ki ima posluh, ker hoče pojočnost slovenskega jezika izraziti. No in zato bi rekel, odhaja iz tega sveda svoboden, ampak
na koncu pa prepozna nekaj, kar je bistveno. In bistveno je, da svobodne le tisti človek, ki ljubi. Zato odhaja iz tega sveta z ljubeznjo do vseh svojih dragih. Jože Snojna je bi večkrat spregovoril o absurdu križa, tudi v času nastajanja te svoje zadnje knjige, v odlomku iz knjige Očeto sin, sin očeto na novo o Bogu, omenja absurd križa v povezavi z resnico in šalo. Prisluhnimo. Pobiča dobiva cerkev po njeno, Pobič pa njeno vero po svoje. Za oboje ima zasluge njegov ata. Nauči ga zadržati in tudi zdržati. Vse dokler na priliko, Vojtila José María Escrivája, najhujšega oponenta Janezu 23. na drugem vatikanskem koncilu, ne razglasi za svetnika, hodi k zapovedanim mašam, vse to in tako prenaša, ker ga ata nauči tudi, da je ni stvari ne v nebesih, ne na zemlji, razen se razume absurda križa, iz katere se ne bi dalo, če si židane in sploh obešenjaške volje, iz čistega srca pošalit, ker sta šala v resnici in resnica v šali kot en in isti hec, en in isti res. En sam križ s temi svetniškimi trpini mu nabrito pomežikne, ko so z ene muke na drugo, kakor po štengah gor v nebesih, se jih zlepa ne spravi več nazaj po tej iz vseh bolečin zbiti lestvi. Jaz pa poznam enega, vzkliknem. Svet Miklavš, ne de, se mu reče. Bravo, glavca, se mi pomuzne ata. Temu dobrmu starčku se pa res da eno noč tudi po 10-krat dol pa gor s košem zadarila. Doktor Edvard Kovač, v tem odlomku razberemo ta topel odnos, ki sta ga imela oče in sin, v tem dialogu o nebesih. Vmes pa je omenjen absurd križa, še prej drugi vatikanski koncil. Kaj sta šala v resnici in resnica v šali v zvezi z absurdom križa pri Jožetu Snoju? Ja, zelo vidimo, da je pesnik Jože Snoj in tudi pisatelj, mislec, da je večkrat nagejiv in da je hudomušen. In ravno ta njegov humor ali celo ironija je izražanje svobode. Njegov stavek je: Bog misli resno, a je šaljivec. Se pravi, da gre za resne šale. Kaj to pomeni? To pomeni, da iz večnosti so vse naše težave, pehanje, spori, kreganje tako neznatne, ne? Da se nam mora Bog smejati. Ne? Ampak tu gre še naprej, da ne vemo, zakaj se Bog tako narekovajo šalil z nami in mar se kaj dopustil. Se pravi, da pesnik kljub temu, da mar se kaj filozofskega prebral, vidi, da preko filozofije ne bomo prišli prav do Boga, da mora biti pesem, ne. Pesem je tudi nagajiva, je lahko hudomušna, je paradoksna.
No in tu bom zdaj prišel na paradoks. Se pravi, da preko paradoksa se laže dvigamo Bogu. Se pravi, da je Bog tisti, ki govori na tak nenavaden način, nerazumljiv način, da se to nam ne zdi več logično. No, ko sva se pogovarjala, sem mu povedal, da eden izmed francoskih teologov duhovito primirja in pravi, da Bog rad posluša teologe zaradi tega, ker stalno kaj novega zve o sebi. No in to mu je bilo zelo všeč, a ne? Se pravi, da vedno takrat, ko ukalupimo ali začrtamo a ne, v neko schemo, neke pojme, a ne, večnost ali pa to presežnost, smo pravzaprav smešni. No, to je prva stvar. No in zato, bi rekel, svoboda, če gledamo stvari iz večnosti, iz večnostne perspektive ali iz perspektive svobode, se nam marsikaj zdi, bomo rekli, humorno. Ampak gremo naprej. Stvar je pa seveda, da Bog misli resno in to ste tudi vi zelo resno zastavili vprašanje o absurdu ali nesmislu križa. Ne? No in tukaj je naš pisatelj Jože Snoj, učenec apostola Pavla, ki govori o norosti križa. Ne? Se pravi, apostol pravi, Grki oznanjajo modrost, a ne, mi pa ne spamet ali pa norost križa. Kaj to pomeni? To pomeni, da obstaja nesmisel, absurd ali norost križa. In seveda, tukaj moram zdaj to povedati, a ne, da vsaka neumnost, vsak delirij, a ne, še ni norost križa. Ne, to je zelo pomembno. Čeravno imamo v Rusiji, ruskem pravoslavju, tradicijo, da tak je neumen, da ne, govori o neki drugi logiki in je sveta oseba in ima pravico tudi metati kamenje v menihe, v škofa in tako naprej. Ampak to je druga tradicija. Medtem, ko Jožef Snoj resno misli, da vendar ta norost križa, vendar ima nek drugi smisel in ta, bi rekel, norost križa ali absurd križa, nesmisel, razkrije lahko novi smisel preko ljubezni. A ne? Če mi malo pomislimo, v družbi je strategija moči, oblasti, a ne? Tudi v medosebnih razmerih gre večkrat za navlado, nadvlado, da pa nekdo popusti, da se nekdo daruje, je večkrat nesmiselno, ampak rekel, če smemo reči, a ne, ljubezen staršev do otrok, večkrat vodi v ta absurd nesmisel križa, ne, se pravi, večkrat potrpijo, se žrtvujejo iz ljubezni, a ne, ljubezni je tista, ki lahko osmisli, a ne, tudi ta absurd križa, ne. To je ena stvar. No in v tem smislu, a ne, bomo rekli, Jožef Snoj pogreša ta absurd križa znotraj cerkve, a ne? Ker absurd križa pomeni, da se človek odreče oblasti želnosti, odreče materialnosti in mu ostaje samo ljubezen. A ne? No, moramo reči, da je ta absurd križa ali tudi znotraj mistike v cerkvi vedno sobival skupaj z samo strukturo. A ne? Se pravi, to so bili redovniki, menihi, posvečene osebe, a ne? Ki so kazali za vdor večnosti neke druge logike znotraj nas. No in zato, hočem reči, se Jožef Snoj uba pohecati ali ponorčevati, a ne, z kakih teloških trditev in kot sem rekel, se odloča za heretično stališče, kajti pri Bogu, a ne, je čisto drugače, ne. No in strašno zanimivo je, da tudi znotraj katoliške
tradicije, ni še se, doslej še ne bi obsojen na podlagi mističnih spisov ali poezije. V mistiki, v poeziji pride do paradoksa, pride do nesmisla, ampak seveda to potem ni doktrina. Doktrina je v pojmih, je v jasnih konceptih, a ne? Ampak, bi rekel, Jože Snoj tudi znotraj teologije zahteva absurd križa, zahteva poezijo, zato mu je tako blizu tudi Vladimir Truhlar, velik teolog, tudi na koncilu, slovenski teolog, ki pa je seveda pisal tudi pesmi in s pesmimi izražil še veliko več. Na vse zadnje, poglejte, marsikateri filozof, ko je napisal profesor Janez Janžekovič v reviji Nova pot, mislim, 80 strani rezemis svoje epistemologije ali spoznavoslovja, rekel, vse to pa pesnik lahko izraže že v eni pesmi in na koncu citira Vladimirja Truhlarja. Ja, absurd križa je bistvo križanega, ne? Da bi bil Jezus Kristus, Božji sin križan, je bil nesmisel, absurd za Jude oziroma za vse tiste, ki so, kot beremo v Matejevem evangeliju, Jezusa sramotili in govorili, ti, ki podiraš tempelj in ga v treh dneh postaviš, reši samega sebe, če si Božji sin in stopi z križa. Podobno so ga zasmehovali tudi veliki duhovniki s pismouki in starešinami ter govorili, druga je rešil, sebe pa ne more rešiti, Izraelov kralje, naj stopi zdaj s križa in bomo verovali van. Zaupal je v Boga, naj ga zdaj reši, če ga ima rad, saj je rekel, Božji sin sem. Torej naj bi se vsak verujoči, ne, soočil s tem absurdom, ne, absurdom križa, da Boga ni mogoče najti tam, kjer ga je po človeško najbolj zapričakovati. Ne? In Jože Snoj je želel, da bi se kristjani v večji meri spraševali o svoji veri, da je ne bi jemali samo umevno. O tem je tudi pisal, ne? V 57. številki Nove revije o slovenskem krščanstvu. To je zelo bogat članek, a ne? Strašno zanimivo je, da Jože Snoj v tem članku kritizira tudi način posodobljanja slovenskega krščanstva. Ne? In pravi, ne mora rešitev s tem biti, da bomo zdaj imeli pizzicato mašo. Ne? Se pravi, hoče povedati, da tudi zgolj modern način uvajati moderno glasbo v samo liturgijo, bogoslužje, v tem ni rešitev. Ne? Rešitev je v globini, v osebnem iskanju Boga, v osebnem srečanju. Ne? Ampak, glede, na veliko sredo smo pri bogoslužju brali 50. poglavje proroka Izaije. In tam prerok pravi, da je poslušal, da mu je Bog odprl uho. A ne? In seveda potem govori, kako so ga sramotili, a ne? Kako so mu pulili brado. Mi tako je pomislimo na bolečino, ampak to je sodni tekst, se pravi, to je ponižanje moškosti. A ne? Jožef Snoj je nosil brado, a ne? Mu je bil blizu ta tekst. Ampak kaj pravi besedilo? Namreč, da prerok pravi, da trpeči Božji služabnik govori o Mesiju, da je poslušal Boga. A ne? In vidite, prav za to gre, a ne? Da Jože Snoj kot pesnik misli, da mora vsak prisluškovati, poslušati Boga. In če mu bo razodeto, bo našel moč tudi za ta absurd križa, tudi za to ponižanje in bo nekako vztrajal. In to poslušanje ni samo poslušnost, a ne se pravi kot pokorščina, a ne, ampak pomeni poslušati odprt uho tudi za nebeške melodije, za melodije tolažbe, upanja, novega življenja in zato tudi nariše na koncu s svojimi črkami križ kot znamenje upanja, kajti, ko pravi sveti apostol, mi pa oznanjamo Kristusa križanega in stalega, se pravi križ je krati vstajenje, je svetlova, je novo življenje in zato bi lahko rekli, da je Jožef Snoj prepričan,
da je poklic vsakega kristjana v tem, da je tudi on umetnik v tem smislu, da posluša, da prisluškuje večnosti, da zasluti najlepše melodije, da zasluti pogum, ljubezno, odpoščanje in ima potem to pogum ubesediti in udejanjiti. Jože Snoj se na začetku knjige sprašuje in kakšne bodo posledice, ko ne vem, koliko sem kristjana. Na koncu knjige pa je odgovor, ne? Prisluhnimo temu odgovoru. Jože, kaj te še čaka? Še malo bom poskušal zaspat. Še malo, Jožek, glej, se igračkam s črkami, z žeblji. Zv, zv, eličaj, me vzhičenega in ri. Jezus Nazareški, kralj Judov, S.K.I. Dr. Edvard Kovač, skozi knjigo se mi je na trenutke zdelo, da bo odgovor na vprašanje, koliko sem kristjana, seveda negativen, ne? Se tudi vsak, ki se iskreno sprašuje o tem, ima verjetno pred sabo bolj negativne odgovore. Kot ste povedali, je bil edini pravi kristjan Jezus. Ne? Pravi odgovor za človeka pa je verjetno ne vem in drža zaupanja. Snoj je besede svoje zadnje knjige, razporedil v obliki križa. Zveličaj me vzhičenega in ri Jezus Nazareški kralj judovski. Zveličaj me vzhičenega. Na čem je vzhičen Jože Snoj? Glejte, pravi, da se bo še malo zaigral, igračkal. Se pravi, da bo vesel, a ne? Kaj to pomeni? Vzhičen je na tem, da je zopet postal kot otrok, ki se znova igra. In v tem smislu mu pomeni tale križ, ki ga je narisal ali izgovoril, mu pomeni z isto igro veselja, ki naznanja večno veselje, večnost. Se pravi, da za veseljem odhaja v večnost, tako kot pravi kralj David, v hišo Gospodovo pojdemo veseli. Tako tudi on se igra s črkami, z veseljem, najde svojo otroško dušo in je otrok večjih pomenih, a ne? Otrok kot zadnja ali najglobja kreativnost, otrok kot tudi veselje, pa tudi otrok, ki je nebogljen, ki ve, da mu bo marsikaj, največ tudi vse, odpuščeno. In tudi v Evangeliju, ne, beremo, morate vstopiti kot otroci, ne? Ja. Če ne postanete ponovno, kakor otroci, ne? In tu se mi zdi, pravzaprav je najlepše, ne? Se mi zdelo, da je hotel biti obdan z otroki, ne? S tem bova zaključila pogovor. Najlepša hvala za sodelovanje, dr. Edvard Kovač. Hvala lepa vam in ker smo še vedno v velikonočnem prazničnem času. Vsak človek ta praznik doživlja na svoj način. Doživljajmo ga vsi kot novo upanje, novo radost, da življenje vendar zmaguje, da tisto, kar ima prihodnost, je odpuščanje in ljubezen, tako kako je zaslutil, na svoj način izrekel, narisal tudi Jože Snoj.
Oddajo smo namenili zadnji knjigi Jožeta Snoja z naslovom Očetov sin, sin očetov na novo o Bogu, ki je nedavno izšla pri Kut Logos. Odlomke je bral Igor Velše, glasbo je izbrala Polona Gantar, za tehnično izvedbo je poskrbel Vjekoslav Mikes, pogovor pa sem vodil Aleksandre Čobec. Srečno. Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana.